Vsekakor smo zadovoljni. To lahko rečem v imenu investitorja in lastnika. Je pa to v bistvu korak naprej in pot do tega, da otvorite nove koncertne dvorane. Mislim, da je problem slovenskega tajkunstva v tem, da se bo zelo kmalo spremenilo v velekriminal. Mislim, kriminal nasiln, tako kot je bil v Chicagu v 30-ih letih, da bodo svoje oponente ubijali po ulicah in reševali te stvari, te nezakonitosti, ki peljejo neizogibno v to smer. Jaz tega ne bi komentirala. Jaz mislim, da se tudi investitor in lastnik trudi dovolj časa, vsak ima pravico do svojega mnenja, da bi pokazal svoje.